Spoštovani, v letu 2010, Evropskem letu boja proti revščini in socialni izključenosti, smo na DOBA fakulteti pričeli z izvajanjem edinstvenega programa Organiziranje in menedžment socialnih dejavnosti. Povpraševanje za vključitev v program je v Sloveniji že prvo leto preseglo vsa naša pričakovanja. Gre za edinstven program v Sloveniji, ki vas bo obogatil z znanji za inovativno organiziranje in vodenje poslovnih procesov v neprofitnih ustanovah, nevladnih organizacijah in v prostovoljnem delu. Pričakujemo tiste študente, ki želite svoj socialni čut izkoristiti za razvoj svoje kariere. Mi vam bomo med študijem nudili profesionalno podporo, svetovanje, mentorstvo, tehnično in pedagoško podporo, psihološko in karierno svetovanje. Postali boste del odličnega tima študentov in profesorjev.